V Mali Zaki lahko obiskovalci, ki jih zanima zgodovina Bleda, odslej o tem več izvedo tudi ob obnovljenem spomeniku dr. Mihajlu Pupinu. Akademik in diplomat se je leta 1919 na povabilo Kraljevine Srbov, Hrvatov in Slovencev udeležil pariške mirovne konference po prvi svetovni vojni in svojo diplomatsko spretnostjo in ugledom pripomogel k odločitvi, da je Slovenija ohranila del ozemlja, na katerem se nahaja Bled, in tako zavedno ostal povezan z našim krajem. Pupinovega prispevka za uspešen zaključek pogajanj v Parizu Slovenci ne smemo pozabiti. Bled je simbol Slovenije v svetu in brez Bleda bi bila naša država veliko siromašnejša. Mihajlo Pupin je v času življenja ni obiskal gorenjskega bisera. Njegova dobrota in naklonjenost Slovencem pa sta mu po njegovi smrti prinesli delček elitne blejske posesti na obali jezera s čudovitim razgledom. Dosežki dr. Mihajla Pupina kot znanstvenika, izumitelja, književnika in predvsem človeka so pomembni. Danes si o prenovljenem spomeniku lahko ogledate film o življenjskih dosežkih te velike osebnosti. Ta zapis si bodo od zdaj naprej s pomočjo QR kode ogledali vsi, ki jih bo zanimalo, kdo je mož, ki zre na Blejsko jezero. Danes s to slovesnostjo oživljamo delček zgodovine slovenske in blejske, ker je prav, da morda pozabljena dejstva ponovno oživijo. Obnovljeni spomenik dr. Mihajlu Pupinu sta na slovesnosti, ki je potekala 10. oktobra, ob udeležbi številnih gostov odkrila direktorica Zavoda za kulturo Bled magistrica Leja Ferjan in odpravnik poslov z veleposlaništva Republike Srbije v Sloveniji Goran Marković. 9. oktobra 1854. godine rođen je Mihajlo Pupin, veliki srpski naučnik, pronalazač, profesor, počasni konzul Srbije u Sjedinjenim Američkim Državama. Danas ovde smo se okupili 169 godina kasnije ispred spomenika Mihajlu Pupinu na prelepom Bledu kako bismo odali počast ovom velikom čoveku i njegovom naučnom radu koje se danas izučava na svim tehničkim fakultetima širom sveta, ali ono što je još bitnije, njegovom životnom delu koje, rekao bih, i prevazilazi njegov naučni rad i svakako je jednako važan, a zahvaljujući kome je između ostalog Mihajlo Pupin sa svojim ličnim angažovanjem i zalaganjem svog autoriteta nakon Prvog svjetskog rata na mirovnoj konferenciji doprineo da granice tadašnje zajedničke države dobiju obrise onakve kakvih ih istorija i poznaje. Republika Srbija je leta 2015 podarila bronasti kip Mihajla Pupina Bledu in državi Slovenija, prav tak, kakršen je odlit tudi u njegovi rojstni vasi Idvor u Banatu. Ovo je zapravo jeste replika, lepo ste primetili, i kipa, odnosno spomenika koji dr. Mihajlo Pupin ima i u njegovom rodnom Idvoru, tako da i na taj način smo želeli da pokažemo da su Srbija i Slovenija, prijateljstvo srpskog i slovenačkog naroda se posmatra na nekoj jednakoj ravni, ono čemu nas je i životno delo Mihajla Pupina i zadužilo i predstavlja zalog za budući rad na unapređenju naših odnosa u svim oblastima, odnosno obogađivanju novim sadržajem, što čini nam se da i uspevamo sada. Spomenik dr. Mihajlu Pupinu je bil prvi med javnimi spomeniki, za katerega so se v Zavodu za kulturo Bled odločili, da ga obnovijo. Razlogov za to je bilo več. Ljudje, ki se tukaj dnevno sprehajajo na tej lokaciji, med katerimi sem tudi jaz, ker sem tukaj blizu doma, smo ugotovili, da je pač treba po tolikih letih spomenik tudi restaurirati. Napisi so bili zbledeli, nečitljivi. Ljudi, ki se pa ustavljajo pri spomeniku in se sprašujejo, kdo je ta gospod, ki tukaj stoji ob jezeru na tako elitni lokaciji, pa je tudi vedno veliko. Zato smo se odločili, da še za eno nadgradnjo tega spomenika, da se posname film, da se predstavi, kdo je bil dr. Mihajlo Pupin, in zdaj tukaj še manjka QR koda, ki bo vsem mimoidočim povedala zgodbo o tem človeku.
Srbsko-ameriški znanstvenik Mihajlo Pupin se je v ZDA, kjer je deloval skoraj vse svoje življenje, ukvarjal predvsem s telefonskimi povezavami na velike razdalje. Med njegovimi 34 patenti pa sta mu svetovno slavo prinesli predvsem po njem imenovani Pupinovi tuljavi, ki sta namenjeni zmanjšanju izgub jakosti pri prenosu telefonskih pogovorov. Zgodba o njem govori o izjemni poti od skromnega dečka v Banatu v Srbiji do častnega doktorja na 18 univerzah po vsem svetu, Pulitzerjevega nagrajenca, soustanovitelja predhodnice ameriške vesoljske agencije NASA, predavatelja na Univerzi Kolumbija, do uspešnega diplomata, ki je spremenil potek Pariške mirovne konference, ko je izkoristil osebno poznanstvo s takratnim 28. predsednikom ZDA, Thomasom Woodrovom Wilsonom. Vse to in še več bodo obiskovalci lahko izvedeli v filmu o Pupinu, ki so si ga navzoči na slovesnosti v Mali Zaki že lahko premierno ogledali. Film bo vsem dosegljiv preko QR kode, nameščene na obnovljenem spomeniku. Tako bo del pomembne zgodovine Bleda vedno na voljo vsem, ki se bodo spraševali, komu je posvečen kip moža, ki izre na Blejsko jezero.